In potem pride gospod Dizel Rastoder in po eni večeri ne z mano se odloči, da bo kupil jamo. In to tudi naredi, je mož beseda. No, če 14 dni pa pride pa reče, župan poveni, jaz sem jamo kupil, kaj ne zadevam. Jaz sem rekel, Dizel, to te naredi. Rekel, to ni moja dejavnost, vse kot potem pa jamo podaj. No in tako je prišel potem gospod Biškovič in danes imamo tu hotel, ki je izvrsten, zgradilo ga slovensko podjetje, CGP. Moram jim tu čestitati, ker na tako majhnem prostoru graditi brez problemov v prometu je nekaj neverjetnega. Z vsemi podizvajalci. Res je, da sem bil super nadzor občasno, ter posebno v nedeljah. Ampak to je bilo bolj zadovoljno.